Porsche Interauto predstavlja popolnoma novega Škoda Kodiaq. Paradni SUV znamke Škoda je sedaj še večji. Pelje lahko do 7 potnikov. Nov Kodiaq predstavlja bolj dinamičen in robusten dizajn s prenovljenimi elementi, kot so novi vodoravni svetlotni trak na sprednjih rešetkah ter novi matrični LED žarometi. Z impresivno zmogljivostjo prtljažnika 910 litrov in povečano višino potnikom v tretji vrsti zagotavlja več prostora. Z luksuzno notranjostjo, 13-palčnim zaslonom, prezračevanimi in ogrevanimi sprednjimi sedeži, 14-zvočnim audio sistemom Canton, 10-palčni virtualni kokpit, izbirnik prestav na volanskem drogu, hlajen dvojni telefonski predal za polnjenje ter head-up display, ki poskrbi, da je vsaka vožnja luksuzno doživetje. Izbirate lahko med bencinskimi, dizelskimi, blagimi in priključnimi hibridi z močjo od 150 do 204 konjev, s prednjim ali štirikolesnim pogonom. Priključni hibrid omogoča več kot 100 km električnega dosega. Novi Kodiaq je že na voljo za naročilo na porscheinterauto.net.